Zdravo in dobrodošli v domačino s Klaro. Jaz sem nov obraz Lidla in skupaj bomo zakuhali veliko dogodivščin. Danes bomo pripravili čisto juhico, žlikrofi, tofujem in zelenjavo. Kar pa je tudi super pri takšnih juhicah, je to, da so zelo prilagodljive in lahko vedno uporabimo sestavine, ki jih imamo pri roki. Več pa bom povedala kar med samo pripravo. Jaz grem pa najprej na vrt, nabrat zelenjavo. Na mojo srečo je na našem družinskem vrtu prezimilo še kar nekaj zelenjave, zdaj se pa lotimo kuhanja. Sedaj, ko imamo vse sestavine, pa začnimo kar s pripravo jušne osnove. Tukaj v skledi imam pripravljene olupke zelenjave, čebulo, korenje, ingver, jabolko, česen. Olupki, ki morajo biti seveda čisti, imajo namreč zelo veliko okusa. Poleg olupkov bom dodala še gomoljno zeleno, čebulo, poper, lovorjeve liste ter vse skupaj zalila z vodo. Kuhamo 30 minut. Med kuhanjem lahko pripravimo tudi ostale sestavine. Tofu narežemo na kockice. Vso zelenjavo operemo ter narežemo. Por na kolobarčke, blitvo in kodrolistnati ohrovt na trakce, korenček narežemo na palčke, peteršilj pa nasekljamo. Ko je naša jušna osnova kuhana, jo precedimo in solimo. Jaz rada dodam še malo sojine omake za globino okusa. Seveda pa jo na koncu poskusimo, da vidimo, če je res tako začinjena, da nam je njamski. Na to v naši juhici najprej začnemo kuhati tofu in žlikrofe. Pa tole drugače niso kar eni žlikrofi. Polnjeni so skuto in čemažem in kot piše na škatli, so babičini. Zelenjavo dodamo v zadnjih 5 minutah kuhanja, da se skuha, ampak je še vedno lepo hrustljava. Lahko serviramo kar takšno, za hrskoljube pa lahko poleg postrežemo še jušne kroglice. Kot dodatek lahko poleg servirate tudi popražen sezam, oljčno olje, čilijevo pasto, mogoče par kapljic limoninega soka za malo kisline, jaz pa sem si izbrala kar trobentice. Nema kaj ni hodla za trobe. Tu trobentice so nehale piskati. Nekateri imajo pa poleg radi tudi popečen kruh. Pa smo prišli do konca našega videa. Poigrajte se z različno kombinacijo testenin, zelenjave in dodatkov. Pa ne pozabite deliti tega videa med svoje prijatelje. Adio in se vidimo kmalu!